A daj, resno? Ja, resno. Pa ne moži biti res. Res? Ja, res. Pa kdo ti je to povedal? Ja, kdo? Človek. Z Martino Ipša. Martina Ipša in z mano je že six-pack čekur, oziroma kot mu babica pravi šest pack. Jaz sem babica čisti fan, morate vedeti, six-pack to že vem, moram povedati, da smo mi dva prijatelja, tako da ga bom tikala, ker ga tikam že kar nekaj časa. Ampak moja babica je totalna fanica, pripeljala sem že marsikoga k hiši, ampak potem sem pa rekla, six-pack pride. Šest pack pride, on je tak fajn, sem rekla, babica prej 84, imaš, kak ga poznaš, on je fajn. Tako da, ti si vedno dobrodošel pri nas. Hvala, to je moja ciljna publika v bistvu, na njih ciljam, ne. razumem, ker ko začnejo metne kolke meta, ti rečeš, to je to, ne. Ja. Špil je ratal. Sice so možje oziroma gospodi so malo jezni, pa potem reče, kaj da on če fura, kdo je to, ne. Babice pa cele vesele. razumem. Torej, en par vprašanj ti bom postavila. Celi point te rubrike, ki jo imamo, je, da vprašamo nekaj, ker te mogoče drugi ne sprašujejo, ker ne pomeni, da se zafrkavamo, ampak ajde. Prej smo se malo pogovarjali, ti si odraščal v Velenju, res? Res je. In... A moram na kratke odgovore odgovoriti? Kake hočeš, gledaj, ne bom te omajevala, nisem taka, zato ima žena. Sem. In žena je v publiki in me je grdo pogledala. Je, verjamem. Vezi to, okej, torej, kot otrok si bil, kaj živeli ste v bloku, predvidevam, v stanovanju? Nisem. Ali v hiši? V hiši si bil? Hiši sem. Ne, to je sedansko vprašanje, ki jih ne vem, zato ga sprašujem. Moj fater je bil keramičar, tako da hišo se je dalo hitro spuvati v tistih cajtih. Maja si on mu rekel, da ti je eno hruško pripelo, maja si je rekel parketaro, da ti je parket naredil in je bilo. Malo si keramike postavil. Pa keramiko si bilo, ko ne samo postavil, ampak ja, mi smo v velenskem Beverly Hillsu doma. Ja? Te si tako, ti Nobel tip pa to? Ni to tek Nobel, ne? To smo pač sami rekli, da je to. A se Velenju? To je ulica obrtnikov in dohterjev. V moji ulici je Peter Poles, Katja Jevšek. Okay. Dosti članov skupine Šato, Matjaž Jaren je bil pol tam više gor, potem se je priselila celo v ta, veliko snobovsko četrt, se je priselila tudi Jolanda Čeplak, tako da... Ti imaš vse, ne? Ja. Naši ulici ni nobenga razen mene, ne? Pa še jaz nisem ravno slavna, tako da naša ulica je malo bedna, ne? Ja, sam vem, da ti je pred tremi leti ti je nekdo rekel, ali pred šestimi, da boš slavna, slejko prej. Slejko prej, da bom, ja. Ne bom rekla, kdo je to bil, ampak v redu je. Torej, če ste poletja preživljali pol, to ni bil, mislim, ti si zdaj reper in zdaj reperi ponovadi imajo neki geto pa to. Ti ga ravno te nisi imel, če si bil ne, v Beverly Hillsu, ne? Jaz sem princ iz Bel-Aira. Ja, pa lepo. Ne, jaz sem lih to v moji muziki probam sporočiti, ne, da je pač ta moja keramičarska zgodba, je pač zgodba mojega otroštva, ne. Ni zgodb neke preprodajanja droge in življenja v nekem geto. Jaz sem bil skater, bili smo večinoma časa res na ulici, ampak zaradi športa, zaradi muzike, zaradi vsega tega, kar smo počeli, tako da nisem jaz on reper, ko jih vidiš na MTV-u mogoče. Ne, se to nam je tudi všeč, ne? Ampak hotel sem te tudi vprašati, glede na to, zdaj ustvarjaš, okej, to glasbo, ki jo, ampak prej si ti imel neki band, ne? Ja, jaz sem zrastel v bistvu na čist druge muziki, zato ker hip-hop, rap, pa rap glasbe še takrat ni bilo. Mislim, mogoče je bila, jaz se še ni, v Velenju še ni bilo. Okej. Okay. Velenje pride malo pozneje, ne? Tam je bila Diana Ross pa to. Okej, okay. Razumem, Beverly Hills. Pa Kemal Balovčič pa Lepa Brena, ajde. Ampak ja. Jaz sem zrastel na hardcore punk glasbe, jaz sem bil skater, recimo, moj prvi band je v bistvu bil hardcore band. In kako mu je bilo ime, ker meni je ime zelo simpatično, pa hočem, da poslušalci slišijo. Eros Ramazzotti's worst nightmare. Torej, najhujša nočna mora Erosa Ramazzottija. In ste ga kdaj vprašali, če ste res poslali demo ali pa kaj takega? Ne, raj ne. Demo, ne vem, če bi bil primeren za njegova ošesa, tako da. Ti si bil pevec tam. Jaz sem neke vrste pevec bil. Neke vrste, kaj to pomeni, da si se drl samo mikrofona? Ja, jaz ono, skrajnost, ali repam ali pa se derem, ne, vmes ni, ne. Okej, okay. Vmes so tu ekipa, ki vlada. Pošteno, jaz sem... Ampak je bil hardcore, malo smo že začeli z nekim, vem, da smo en reggae komad in tak malo raperski komad, ampak potem začela pač prihaja ta Run DMC zgodba, Beastie Boysi, NWA, se pravi hip-hop glasba k nam in pač kot nek mlad frot sme v to smer pač obrnilo. Okej, okay. Zdaj pa bolj osebno vprašanje in sicer ti si poročen, koliko dolgo si že poročen? 4 leta bom. 4 leta? Kako se je naučil dobro, ne? Tako je bil 4 leta, upam, da imam prav. To je bilo, kar me je prej vprašala, mislim, povedala, da me bo vprašala. Pa ja, in je bil tako hvala, da si me vprašala, da bojmo za ziher. Pa, prej ste pa bila skupaj koliko? Prej smo bila pa skupaj koliko, ne vem, 6 let. 6 let plus 4, to je 10. Tako je. Okej, okay. Spoznala pa ste se kje?
spoznala smo se, glih prav v tej zgodbi, neki skejterski, jaz sem... Ona je skejtala. Mislim, ne predstavljam si, jaz to vprašam. Ona je bila v družbi prijateljev iz Maribora, aha, ki so okay. bili skejteri, večinoma snowboarderi in ona je bila v... ona, Nika, no, žena moja je bila v produkciji velikega snowboard tekmovanja. Aha. V Mariboru in so rekli, zakaj bi mi plačali ali eno 100 000 dolarjev, če lahko prije pa en čukur iz Velenja za stojn, pa mi ta denar poberemo. In tam sem se znašel in sem torej, povezoval snowboard dogodek in... Torej, če jaz prav razumem, ja. Ona te je prvič, ko se spoznala, te izkoristila. Tako je. In pa pol drugič, ko smo se srečala, me je tudi po mojem izkoristila. Pa tretjič tudi. Si se bravo. Četrti sem pa jaz njo. Opa, lepo. Ok, daj priznajmo, kdo je koga osvajal? Ti njo ali ona tebe? Pa nije, sem imela neko tako čudno, veš, ono, na začetku se je ona bolj kot ne zgražala, prvi najin pogled, oziroma prva njena reakcija je bila tak, to je on čukur, veš. Jaz sem jo čupo veliko bundo, ono, reperska scena, ona je pa že bila kao malo v produkciji nekega tekmovanja, ne. Ampak ona ni vedela, da ste iz Beverly Hillsa, ne. ja, ne. In razumem, in ko si prvič pokazal ploščice, rekla, to je ja, to, ne. Ja, ko sem prvič zafugiral, je bilo to, ne. ja, ne, sej. Razumem. Le, kako so veseli, ne. Samo rečeš fugiranje, pa je to, ne, zakaj se smo mi da trudimo, če drugim, ne. Zdaj, mene je ful smešno, mislim, mame skrbi, ko se res smejijo, to so resne zgodbe, to ni hec, ne. Pa se smejijo, ne, to se pravi, da to je malo čudno, ne, v bistvu. Ker si imajo neke romantične zgodbe, pa so si, Večina ljudi nima romantične zgodbe, ampak si izmislijo, veš, to je to. Kao ne moreš reči, ne, spoznala sva se, oba sva bila pijana v lokalu, ne, rečeš, ne, videla sva se, oddaleč. Ne rečeš, ker je bila megla, ker si bil pijan, rečeš, pač okay, tema je bila, ne, veš, to si izmislijo. Super, in še edino vprašanje, ki mislim, se mi zdi najbolj pomembno. Torej, poroko sporočila ste se kje? V Izoli. V Izoli. Zakaj nisem bila povabljena? Se ne, mislim, ni brez pritiska, samo vem, da me ni bilo, ker si bi spomnila. Po mojem, ker se še nismo tako dobro poznali. Ker tudi mojih daljnih sorodnikov nisem povabil, ker jih bolj slabo poznam. In zakaj bi tebe, ne? Ti bi mi verjetno kasirala, da bi prišla tam bedarije govoriti, ne? Pa še pojedla bi mi vse. Imaš prav. Imaš prav, ko imaš prav, ne. Jaz se pa čudim, zakaj me ljudje ne vabijo na poroke, na pogrebe, ful, na poroke pa nikoli, ne. Ja, ja. Kaj da pričakujem, Ipša bo prišla, to bo ziher naga laufala po bifeju, pa ne bo lepo, ne, ne vem. Ampak Sixpack, hvala, da si bil z nami, posilite mu dalje k glasbi, to je bilo vse od mojega prispevka. Hvala za pogovor. Dajmo na plaza, Martina Ipša. Super prispevek. Srce Radija Maribor bije v ritmu Štajerske. Predstavljaj si, glasbeniki igrajo uživo pred studijskim občinstvom. Mi smo res veseli, da ste z nami. Spoznaš jih na način, kot jih doslej še nisi. Sodeluješ v štajerskem kvizu in sam zastaviš kakšno vprašanje. Kaj bi rekla? Izveš koncertni spored ter uživaš še v polurnem koncertu. Si za? Oddaja v živo tudi na spletu. Preveri Facebook in spletno stran Radija Maribor.